Lepo pozdravljeni, gospod župan, dr. Milan Baležic. Novo leto je tukaj, pravzaprav polovica januarja je že za nami. Novo leto, novi načrti, novi pogledi. Pa če morda začneva kar z najinimi standardnimi zadevami, torej projekti, ki se v izvajanju. Kakšna je situacija v tem trenutku, kaj vse se dogaja? Najprej bi še enkrat izrazil dobre želje občankam in občanom občine Moravče, ker zdaj smo že kar resno zakorakali v novo leto in upam, da bo dolgočasno, brez epidemij, brez naravnih ujem, brez volitev, upajmo tudi, tako da se bomo lahko bolj posvetili konkretnim projektom. Mi smo po volitvah seveda najprej morali sestaviti koalicijo, se pravi stranke, ki bodo skupaj z županom vodile občino v naslednjih 4 letih. To nam je uspelo, tako da imamo trdno večino v občinskem svetu, kajti to je osnovni pogoj za to, da lahko začnemo uresničevati potem projekte in da skratka se potem tudi izvaja to, kar je po skupni volji zapisano v proračunu. V sodelovanje sem tokrat povabil tudi opozicijo, tako da smo kar nekajkrat sedeli skupaj in poprašal sem ista vprašanja kot ostalim strankam. Se pravi, eno je, ali so kakšne pripombe, kakšni predlogi glede rebalansa proračuna, kaj je naša prva naloga. Našo mošnjo moramo spraviti v red z našimi možnostmi in za letos pripraviti torej denar za projekte, ki so pred nami. Začenši z končanjem torej dogradnje osnovne šole pa športne dvorane, z začetkom gradnje končno doma starejših občanov, potem pa cel kup enih cest, vodovodov, kanalizacij in podobno. Drugo vprašanje pa seveda bilo, ali smo končno sposobni sprejeti našo ustavo, občinsko ustavo, nov statut. No in tudi tu menim, da imamo zdaj neko vse osnovno soglasje, tako da bo to pravzaprav najprej na dnevnem redu. Zdaj v zimskem času je pomembno, da opravimo vse tiste priprave, papirnate priprave, na to, da se potem, ko sneg skopni, začne resna gradbena sezona in da se torej odvija program, kot smo ga dogovorili. Omenili ste zdaj gradno šole oziroma dvorane. V kateri fazi je projekt, se zdaj dela, so se dela prekinila morda zaradi vremenskih pogojev. Kako gradnja napreduje, kdaj predvidujete zaključek? Torej, gradnja šole in športne dvorane se nadaljuje s polno paro, tako sem zelo zadovoljen, smo nekje tudi v časovnici, ki je bila predvidena. Delovni datum za zaključek gradnje ostaja nekje sredina aprila, tudi če bo kakšen mesec zamika, je za nas pomembno, da po otvoritvi, se pravi, začnemo novo šolsko leto, letos septembra, v novih prostorih, nova zbornica, novi kabineti, novi razredi in predvsem velika športna dvorana, ki bo na voljo seveda učencem in učiteljem, pa potem tudi vsem društvom, vsem prijediteljem, ki bodo želeli v tem velikem prostoru pripravljati svoje dogodke. Tako da zagotovili smo mi, da bodo stvari šle tako naprej, kot je bilo zastavljeno in torej pričakujem otvoritev nove šole in športne dvorane nekje spomladi. Se bomo potem nadaljevali še energetske obnove starega dela šole, to je pomemben projekt tudi z veliko številko, tako da bo v bistvu prenovljen tudi star del šole in bo potem kar z nekaj časa z našo mladino poskrbljeno, ker se bo potem seveda lotiti pa tega doma, da še za našo seniorsko populacijo poskrbimo, kot se spodobi. Ostajajo finance v okviru torej projekta, bo cena takšna, kot je predvidena? Ja, na srečo smo nekje kar v dogovoru z izvajalcem VG5, tako da finančno nekaj malega seveda se je cena povišala, ker so šle gradbene storitve in materiali nekje včasih gotovo tudi 40%, ampak mi smo nekako se dogovorili,
da, ker smo imeli kar neke rezerve, da bo tu samo en aneks z 200 tisoč evri in upam, da bo tako šlo tudi do konca. Tudi finančen tok strani države in strani občine teče korektno, redno in zato strani tega ne vidim menih težav. Bomo pa seveda zato, da stvari zapremo finančno, pa tudi strani občine je kakšen manjši kredit za to, da omogočimo likvidnost občine in da se ta veliki projekt zaključi. Zato so tudi krediti, ker vemo tudi, ko gradimo šolo, včasih vzamemo kredit, ko gradimo lastno hišo, da si pomagamo, kajti zdaj je potrebno se stengiti nekoliko dlje, da bomo zaključili ta projekt in da bo to res na veselje vseh v Moravški dolini. No, omenili ste že dom za starejše, zdaj v kateri fazi vse skupaj, zdaj je zadeva pripravljena do te mere, da bi se lahko gradnja praktično pričela? Tako bom rekel, da prihodnji dneh pričakujem, da ministrstvo oziroma sam minister podpiše investicijski načrt, to je zadnji podpis, ki je potreben, vse ostale podpise že imamo, sredstva so zagotovljena v višini 9,1 milijon evrov, to so predvsem evropska sredstva, ki jih je dobilo ministrstvo oziroma naša država in zato je to zdaj zadnja faza, kako bi drugače povedal, se pravi, smo tik pred zdajci, temu podpisu sledi potem javni razpis za izvajalca. To traja približno mesec pa pol do dva, če tisti čas za pritožbe, morda dva meseca, dva meseca in pol. Tako da vsekako računam tudi tle letos pomladi, da se zastavi končno lopata in da se začne ta gradnja. Potem pa lahko prištejemo kakšno dobro leto, 14 mesecev na to, da bo pa tudi ta projekt izveden, ki ga vsi Moravčani upravičeno že dolga leta pričakujemo. Omenili ste že rebalans proračuna, ki ga boste imeli na naslednji seji občinskega sveta. Kaj bodo glavni poudarki morda, kaj se v njem spreminja? Pravzaprav ne veliko, ker gre za dveletni proračun in to je drugo leto izvajanja proračuna. V bistvu nekoliko premetavamo postavke v isti višini, tam 6 milijonov in pol, od katerih je 4 milijone že vnaprej, torej za določene zadeve, kot je šola, vrtec in tako naprej. Veliko bo letos asfaltiranje cest, čeprav ni predvolilno leto, kajti zaradi šole smo kar lep del programa izgradnje cest prenesli z lanskega leta na letošnji, tako da letos gremo torej z enim delom lanskega programa, pa že z novim programom. Tako da hkrati bo kar nekaj novih vodovodov in vodohran, en ali dva. Ampak vse pravim, to so te redne dejavnosti, ki pravzaprav skrbijo za to neko blagostanje. Je pa pač potrebno povedati, da bo treba še veliko se truditi z sredstvi, ki bomo pridobivali ali strani države ali Evropske unije, kajti naš proračun je presiromašen, premejhen, to ni domžalski, ljubljanski proračun, želje so vedno izjemno velike, ljudje tudi pričakujejo, da bo standard tukaj kot v centru Ljubljane, trudimo se, da se temu približamo, hkrati občina raste, po številu prebivalstva, imamo visoko rodnost in priseljevanje, tako da evo, v teh razmerah skušamo vsak evro po pameti obrniti, tako da dobimo z njega dva. Kakšni so pa načrti, župan, za kakšne nove projekte morda? Seveda vam v mislih malo večje morda? Zdi se mi, da sta šola, športno dvorano in dom starejših občanov taka projekta, da boste nas kar zaposlovala še nekaj časa, ne, da sicer pa ja, tist nasleden večji projekt, ki prihaja, ker zdaj urejamo tudi spremembo občinskega podrobnega prostorskega načrta, je pa področje, ki mu rečemo MO1618, to je področje izza zgradbe občine, mimo nogometnega igrišča do podjetja Krulc, to je področje, ki se bo urbaniziralo
in kjer bo skratka, bodo postavljene nove športne tribune za nogometni štadion, potem seveda nova kmetijska zadruga, to bo trgovski center, in potem pa stanovanska gradnja, kajti pritisk na stanovanja je v naši občini izjemno visok, tako da pričakujemo, pa seveda v pritličju kakšne servisne dejavnosti, lokali in podobno, to bo neke vrste nove Moravče in to je dela potem za naslednjih kar 5, 6, 7 let, da se to uredi. Je pa to, bom rekel, pomembno zato, da se Moravče posodobijo, da dobijo tudi neko novo podobo, ki bo v skladu z našo tradicijo, tako da oddaleč bodo Moravče še vedno gledali kot nek prijeten, lep, ruralni kraj, neko mestece, ki je prijazno do ljudi in tudi do gostov, ki nas obiščejo. No, se pa mi do običajno v najnih pogovorih vedno dotaknemo tudi ekologije. Seveda, v mislih imam termit in vse odprte stvari, ki so še ostale, ki so zadorečni, se tukaj kaj premika, župan, so se bolj pripravljeni morda začeti pogovarjati, iskati skupne rešitve? Na tem področju moram reči, da sem vesel, da se dogajajo določeni premiki, tako da vsekakor želim, da stvari, ki so bile v prejšnjih letih odprte, začnemo reševati dogovorno, ne, s pogovorom obeh strani oziroma treh strani, kajti tu vidimo tudi seveda vlogo države. Naš namen je, da termit ohranja delovna mesta, da se razvija, hkrati pa, da zavarujemo naše okolje in mislim, da lahko pričakujemo v prihodnjih mesecih tudi na tem kakšen preboj, kakšno novost. Vsem tem pa, ko bo stvar dozorela, ne, bom obvestil tudi naše občanke in občane. Podobno kot smo recimo v zadnje pol leta se lepo pogajali z industrijo Apna Kresnice, to je kamnolom Mušenišče, s krajani Dršna in z naše strani, z občinske strani dosegel dogovor, kjer se omogoča podjetju, da nadaljuje svoj posel, zaščito kraja, ekološko zaščito in zdi se mi, da treba s tem pristopom, nekim pozitivnim pristopom nadaljevati, tako da mislim, da so pred nami tudi boljši časi, kar se tiče ekološke zaščite. No, tožb ni več verjetno, tožbe so se ustavile proti občini, proti vam? Ne, še je pa to seveda na mizi in tudi o tem se bomo pogovarjali. Hvala lepa za tale pogovor, župan, jaz vam želim uspešno delo naprej. Vidiva se prihodnjič, do takrat vse dobro in nasvidenje. Vam hvala lepa za povabilo.